Dober dan, pozdravljeni in dobrodošli na pogovoru, kakšna je dobra komedija. Pogovor ni namenjen temu, da bi poiskali odgovor na to vprašanje, ampak da bi dobili še več vprašanj. Danes z mano so trije mojstri humorja in zelo sem vesel, zato jih bom za začetek predstavil. Na moji desni, na vaši levi, je dr. Gregor Moder, ki pravi, da se ga lahko naziva tudi brez doktorja. Se pravi Gregor Moder, ki se že nekaj časa posredno in direktno ukvarja s humorjem in s komedijo. Je slovenski filozof in nekdanji član slovenskega kolektiva gledališkega kolektivna Robov, ki je izšel iz gledališke improvizacije. Je to res? Ja, to je vse res. Super. Na moji levi oziroma na vaši desni, Polona Juh, vsem poznana dramska igralka, ki se znajde v kakršnikoli vlogi in ponavadi vedno briljera, v komediji pa dobi krila. In na koncu Vito Taufer, slovenski gledališki režiser in vsestranski gledališki ustvarjalec, človek z duhom, ki se duhovitosti ne more izogniti. Tako, te uvode sem pripravil, od tukaj naprej bomo pa improvizirali. Ne, več imam pripravljeno. Edwin Brooks White je rekel, da je z analizo humorja tako kot s seceranjem žab. Malo ljudi zanima in žaba mora zato umreti. Bomo videli, če bo to držalo. Mogoče je to lepa iztočnica za Gregorja. Jaz moram biti komedijo. Tako. Za začetek bi te rad vprašal, kako o komediji sploh filozofirati. Oziroma, kako so ljudje v zgodovini filozofirali o komediji in kako se tega današnja filozofija loteva. Ja, Nik je poslal nekaj vprašanj naprej, med njimi je bilo to, kako filozofirati o komediji, tako da sem takoj dojel, da je to vprašanje zame. Igralci pa režiserji tudi velikrat filozofiramo o komediji. Ampak mi filozofi temu rečemo filozofirati v nekem drugem pomenu besede. Ok, ja, res je. Dobar, jaz bi sam na začetek spomnil na Aristotela. Zdaj se mi, da pač vsi smo že kdaj slišali za to njegovo knjigo o poetiki in tam se mi zdi, da zelo jasno razloči nekaj žanrov, ampak dva, ki sta najbolj izražena, bi rekel, je tragedija, visok žanr, ki se ukvarja z visokimi problemi in z visokimi ljudmi. Potem je pa nek ta nizek žanr, ki tam nekje pri dnu tava, komedija, ki se ukvarja z nizkotnimi problemi, z nizkotnostmi in ki tudi uprizarja nizke ljudi. In ta Aristotelova žanrska hierarhija se mi zdi, da je absolutno definirala celotno evropsko gledališko tradicijo razumevanja razmerja med komedijo in tragedijo do te mere celo, da se mi zdi, da tudi danes, ko govorimo o komediji, velikokrat se nam zdi, da se moramo malo opravičiti na nek način. Pa bom dal samo en primer, in sicer primer tega festivala pri nas, ki obstaja, festival komedije, kjer se mi zdi, da je bistveno pri tem festivalu je, da gre za festival žlahtne komedije. Da ja ne bi kdo pomislil, da gre slučajno za tisto nizkotno komedijo, ki jo seveda vsi sovražimo in iz dna srca preziramo. Seveda nobene take potrebe ni potem, da bi imeli festival žlahtne tragedije, pa festival sodobne žlahtne drame. Nikoli ne čutimo te potrebe, da bi povedali, veste, mi smo naredili dober izbor, tukaj bojo samo najžlahtnejše predstave. Samo pri komediji se nam zdi pa nujno, da to izrazimo. Se mi zdi, da v tem, da zahtevamo, da se komediji reče, ne, pa ne tista ta slaba, ta žlahtna komedija. Tukaj se mi zdi, da se kaže, da smo v resnici strahotno Aristotelovci. Da se bojimo nizkotnosti. Ja, nizkotnosti komedije. Hotel sem pa še eno stvar povedati in sicer to, da v zgodovini je neka zveza med filozofijo in tragedijo, dejansko. Obstaja neka zveza med filozofijo in tragedijo v tem smislu, da če si moraš postaviti neko filozofsko vprašanje, in tipično filozofsko vprašanje, metafizično bi bilo, zakaj sploh smo? Zakaj ni raje nič? Zakaj sploh karkoli je? Ne samo tisto, zakaj nisem kuhar, zakaj sem ravno igralka ali pa kaj podobnega. Ampak zakaj sploh sem? In zdi se, da neka tragični pogled na eksistenco pove neko filozofsko resnico. Se pravi, tako kot, ne vem, kakšne stare filozofske misli, kot recimo tista Silenova modrost, da najboljše bi bilo, če sploh ne bi bil rojen, drugo najboljše bi pa bilo, da bi se čim prej vrnil tja, odkudar sem prišel. Te modrosti se zdi, da izražajo neko filozofsko resnico.
Danes se mi zdi, da je pa veliko filozofije si postavilo za dejansko neko drugo vprašanje, sicer kako bi bilo pa misliti, če bi bilo naše tako, temeljno izkustvo sveta, naše temeljno izkustvo eksistence, kaj bi bilo, če bi bilo to izkustvo komično? Kaj bi to konkretno pomenilo? Toliko. Sem mislil, da boš še odgovoril, kaj bi to pomenilo. Ne, se si nam prepovedal, da je odgovore, samo vprašanje. Okay. Mislim, da je to lepa istočnica za nadaljevanje. Vito, ko sem te povabil, oziroma potem, ko sva se srečala in sva se še malo pogovarjala o tem pogovoru, si rekel, super, z veseljem pridem, ampak veš, jaz ne delam komedij. In se mi zdi, da je to zelo dobra istočnica, oziroma dobra istočnica in vprašanje v povezavi tega, kaj pravzaprav je komedija, ali pa kaj je smešno, ali pa kaj je humor. In ti, se mi zdi, v svojem delu nekako brez humorja ne moreš, oziroma te humor vedno spremlja, ker, kot si mi sam rekel, vedno je, v duhovitosti je vedno duh. A ne? In tako kot je rekel Gregor, se mi zdi, da je tvoj pogled na svet, mogoče pa točno ta, o katerem je on govoril, se pravi, da ti stvari na nek način vidiš bolj smešno. A je to res ali ne? Skušam, ja, seveda skušam. Mogoče je smeh edina človekova prava obramba pred tragično eksistenco. Ne? Tako nekako jaz na to gledam. Ker se pa tiče komedije, ne vem, enostavno ne vem odgovora na to, kaj je komedija, kaj je humorno, ker je to tako subjektivno, ker je tako od človeka do človeka drugače, ker je tako od primera do primera drugače, če vzamemo samo gledališke oblike, od grške tragedije do teatra absurda, do Shakespearea, ki meša visoko in nizko, tragično in komično, da enostavno si ne bi upal trditi ne to, ne ono. Tudi se mi zdi, da je gledališče uporablja en specifičen jezik, ki je pravzaprav neprevedljiv, tako kot vsak jezik, dokončno in zares v drug jezik, v drugo poetiko, literaturo, na primer. In Aristotel seveda, po moje, gleda izrazito literarno. Ne? In to je tisto, kar se pravzaprav drži tudi našega razumevanja gledališča, še vedno kot nek vzvišen medij, ki je vezan na literaturo. Celo se mi zdi, da v današnjem času, prav danes, še toliko bolj kot včeraj, kot v, recimo, desetletju nazaj, pa 2 desetletjih nazaj, se spet vračamo v gledališče, ki je v veliki meri podprto z literarnim gledanjem in analizo, bolj kot prej. Se pravi, kar po drugi strani pomeni, da je ta neulovljiv žanr komedije še toliko bolj, se mi zdi, nepriljubljen danes, na nek način. Po drugi strani, hkrati s tem, pa se mi zdi, da smo tudi izgubili občutek za tragično. Vsak dan moramo skonzumirati vsaj 500 smrti, sam priporočilih. Se mi zdi, da je naš odnos do tega, do tragičnega, absolutno drugačen. In to je sigurno posledica popolnoma spremenjenega medijskega okolja danes. Tako da tudi gledališče s tem v zvezi mora danes odgovarjati bistveno drugače na vprašanje, kaj je zdaj komično, kaj ni komično, kaj se sme izreči, kje je meja komičnega, ko komično postane preveč nizkotno, da ni več komično, recimo je eno od vprašanj ključnih. Tu pri nas vem, da je meja zelo blizu, zelo hitro je vse označeno za nizkotno in ali politično nekorektno, ali ne vem kaj. A je mogoče smeh tudi ena stvar, tako bi te rad vprašal, če delaš komedijo, a je za to pogoj smeh in ali lahko preveč smeha uniči komedijo? V dvorani, mislim, ne med... Ja, spet, smeh ni pogoj za komedijo. Tako kot, mislim, spet, ljudje se smejemo zelo različnih stvarem. Vsak ima drugačno patologijo, nekje vse skrito in kakšni se zelo radi, se ne morajo ustaviti, da se ne bi smejali nekomu, ki pade na rit in si zlomi trtico, na primer.
čeprav je zadeva tragična in se ljudje tega zavedajo, se ne bojo mogli ustaviti in se bojo smejali. Imaš ljudi, ki se smejajo na pogrebih, recimo, ki se ne morejo premagati. Se pravi, to ni pogoj za komedijo. Ravno tako recimo Čehov, ki je zame verjetno, če ne glih, res največji komediograf, njegove igre niso, da bi se človek na glas krohotal. Zdaj smo delali recimo Kleista, tudi, ki tudi pluje v komedijo skozi tragično in obratno. Nismo vedeli, kako bo publika reagirala. Zelo me zanima, kako bo publika reagirala, ker se stopnjuje napetost proti pravzaprav nečemu tragičnemu, skozi neke komične situacije, ampak ljudje se tega na nek način zavedajo in se zelo dolgo ne zasmejijo, ker si ne upajo, na primer. Se pravi, ta ovira, pravzaprav tega predsodka, pravzaprav, da je smeh nekaj slabega, to je recimo eno velika tema, pravzaprav, velika tema prav za naš slovenski odnos do komedije. Pa ne samo do komedije, preko komedije do spraševanja, kdo smo mi, do samospraševanja, do samoanalize. Dobra komedija za moje pojme se vedno obrača proti sebi, je vedno samokritična, ni kritična do drugega, ker konec koncev drugega ne poznaš. Ti lahko analiziraš, kritiziraš, vzpostaviš neko konkretno odnos, samo do tistega, kar poznaš. Poznaš pa na nek način edino sebe in svoje... Če sploh mogoče najbolj sebe, ne? Tako da tle recimo so komedije, ki se jaz ne moram smejati, in me zveri zanima, zakaj mi nekaj ni smešno. Meni se zdi, da je ta pravzaprav majhna razlika in na nek način velikokrat neopazna odsotnost empatije do objekta posmeha, ker komedija se vendar ne posmehuje. Samo lahko se posmehuje z empatijo, kot Čehov, na primer, lahko se posmehuje kot Artofan, brez empatije. Mislim, to ima potem drugo, seveda, funkcijo. Zato, recimo, sta tudi to dva velika nasprotja, ki sta na nek način so večja kot razlika med komedijo pa tragedijo. Super. Zelo zanimiva stvar sta oba odprla, se mi zdi, in na nek način komično telo. Se pravi, ti, ki nastopajo v komediji, so tisti nižji, so tisti, ki so bolj materialni pri tleh, iz drugačnega testa so kot tisti, ki nastopajo recimo v tragediji. Tukaj noter se mi zdi, da se nam pol v že zdaj poznem, sodobnem teatrskem dogajanju odpre cel kup prehajanja tudi klovnov, gledališče, pa različnega dela s telesom. In tukaj se mi zdi, da je tudi ena stvar, ki vaju povezuje. Se pravi, oba sta že nekaj časa, oziroma vsake toliko časa se srečata, Vito in Polona, se mi zdi, in vedno nastane nekaj, recimo, malo drugačnega, pa gre proti poetičnem. Mogoče še najbolj v tem zadnjem obdobju, kar se spomnil, Sanctum Tum. Se pravi, nekaj, kjer ste štartali v bistvu avtorsko delo na nek način, v bistvu pa so prvine, ki ste jih uporabljali, kar se telesa tiče, ali pa neke telesnosti, sorodne, zame vsaj klovnovskim, ali pa nekim bolj drugače izraznim prvinam gledališča, ne? Polona. Zato bi zdaj tebe vprašal. Vedno, ko igraš v komedijah, se mi zdi, da zavzameš neko drugačno komično telo, ali pa da je tvoja prisotnost na odru drugačna med Matičkom pa med Ano Karenino, čisto konkretno, ne? Kako ti doživljaš to spremembo ali pa to razliko prisotnosti na odru med neko predstavo, ki je izrazito komična, pa med neko predstavo, ki je recimo izrazito tragična? In a so kakšne vzporednice med tem? Jaz moram reči, da sem se v glavnem srečevala z nekimi tragičnimi vlogami, ampak jaz kot igralka doživljam oba načina uprizarjanja, nekako, da gresta proti enemu istemu cilju, v isto smer. Torej, mislim, da sta oba dva naravnana k neki strogi resnosti in resničnosti in prepričljivosti, da ko igraš tragedijo, se mi zdi, da nekako čustva, ki jih
ti kot medij oziroma telo igralsko uporabljaš, da je nekako moč teh čustev mora biti absolutno enako močna. A ne? Zato jaz ne ponižujem komedije v primerjavi z tragedijo. Meni sta to dve popolnoma enakovredni gledališki obliki, a ne? In obe enako težki obliki. Tako da bi rekla, obe se ukvarjata z temeljnim človeškim, a ne? Se pravi, z človekom, z individuumom, ki je človek skozi zgodovino dela napake, kakšen naj bi moral biti odsev, ki bi ga jaz kot nek medij morala dajati na odru. Torej se moram začeti spraševati o meni, kje so moje napake, kje je moja kratkovidnost, kje je moja neka patologija, ki je moja ozkogledost, ki je moja hiba. A ne? Predvsem to, ne kje so neke vrline, to nas ne zanima ponavadi. Enako pri tragediji. Torej, mislim pa, da je obema, kar jaz čutim skupno, pa neka grozljiva neznosnost. A ne? Tragično neznosno povzroča neko hudo bolečino lahko pri gledalcu, in pa tragično in pa neznosno komično do neke histerije, do tistega izbruha, a ne, ko v bistvu gledalec ne bi samega sebe zagledal v tebi. Torej, moje spraševanje pri komediji je, da predvidevam, kaj bi bilo recimo mogoče tisto, kjer bi se morala srečati. Zdaj, mogoče se komplicirano sliši, kje bi se morala srečati, da bi se nekdo zagledal. Se pravi, in ta trenutek, ko se zgodi komičen lahko na odru, ko ga ustvari režiser z neko atmosfero, se pravi, vedno se je pa treba vprašati, kaj je tema, to je najbolj pomembno, in post festum pa kako, način uprizarjanja. Torej, če ti v nekem žanru, ki si ga je režiser izmisli, ne zadaneš žanra, a ne, lahko popolnoma v bistvu ven padeš. Mislim, nisi učinkovit. A ne? Zato je pa tretje oko režiser, ki absolutno kot nek dirigent ves čas uravnava matematično, a ne? Ritem. Ritem je zelo pomemben, zaradi tega, ker če ti v komediji zamudiš, če si predolg, že rečemo, igralci si že zamudil, je že mimo, se v bistvu neko bistvo ne bo izpostavilo v takšni meri in pod takšnim fokusom, kot bi se lahko. Torej, ko recimo v nekem določenem trenutku ti kot avtor, a ne, določaš, včasih na licu mesta, prek asociacij, prek v bistvu ekipe, ne, ko se uravnavamo, a ne, kot nek kompas, da vidiš, dokot je ta žanr, a ne, kaj je tvoj okvir, a ne, in kje ti lahko improviziraš še naprej. Torej, a se ti zavedaš svoje komične norosti na odru, ali ne? Ne vem, veš kaj, jaz čutim neko tako nagajivost, recimo, v sebi, da bi šla še čez in na srečo je režiser, ki reče, da je kam pa to gre, ne, to ne more, to ni več v redu. Ker meni se zdi, ampak to sem mislil popolnoma najboljšem možnem smislu, ne, zato ker, se pravi, mi dva sva delala skupaj Matička, ne, tam sem te mogoče prvič tako lahko tudi videl, recimo, izza zavese, ne. In moj občutek je bil, kot da ti to, kar delaš, pač delaš zelo tak na nek način organsko premišljeno, hkrati pa vse, kar prihaja ven, je čista norost, ne? In potem se jaz kot človek, ki se vedno vpraša, ok, če je šel A noter pa prišel B ven, vprašam, kaj se je zgodilo vmes. In to se mi zdi super, ker govoriš o tem matematičnem, komičnem, pa vsem tem. Ja, nekaj je recimo ena sistematika, ko ti zagledaš tekst, ne, pa se ti kar kakšne že stvari pojavljajo, že pri prvem branju ali pa na prvem branju si pozoren, kje se tvoji kolegi zasmejijo, a ne, in tam si misliš, da bo se tudi publika potem zasmejala in si pripravljen na te stvari. Potem druga stvar pa je, ki nastajajo jasno v ekipi znotraj, pa v bistvu nekako z asociacijami režiserja in vsega konteksta. Ampak recimo čisto konkretno, pri Matiček se ženi ta baronica, a ne, glede na to, da ti delaš raziskavo o bananinem olupku, a ne, se je meni zdi super, recimo, kako ljudje
kako je neznosno na pogrebih, a ne, ko se nekdo začne smejati, a ne, oziroma ko si na ulici pa nekomu spodrsne in pade in veš, da se ne smeš zasmejati, pa hkrati se noter smejiš, a ne, ker je pač, to je nek človeški spodrs, a ne, in ta človeški spodrs, ne, da ti zmanjka nog, tal pod nogami, je lahko tudi zelo metaforičen, a ne, torej, baronica, a ne, ker gre v komediji vedno za prevlado nad nekom, torej neke buržoazije, plemenitašev nad ruralnim svetom, a ne, temi služabniki. Torej ona ima neko dobro mnenje o sebi, a ne, nič se ji ne more zgoditi, pravzaprav nima veliko dela, živi v nekem malomeščanskem krogu in edina stvar, ki se ukvarja s sabo in pa z nekimi spletkami oziroma konkretno z svojim možem, ki jo trenutno vara. A ne? In jasno je pa všeč Tonček, ki ga ti igraš. Ne? In je zanimivo recimo metafora, da sem si želela zanjo, da bi dejansko zmanjkalo nog pod nogami, a ne? Ker se ona zagleda v tega Tončka hkrati. Človek očita nekomu drugemu nekaj, a ne? Sam pa počne isto. Torej, sem želela dobesedno, a ne, pokazati, da je spodrsne. In ta baronica pade parkrat v predstavi, a ne? In je najlepše videti neko fino zrihtano gospo, ki se zloži po tleh, a ne? In je včasih sem videla pri publiki tudi, da ne vejo, a se je zdaj Juhova zložila po tleh, a ne? Ampak potem ugotovijo, da je to res ona. Že se mi zdi, da tudi ta v bistvu simbolika, no, ki je prevedena, a ne, da tudi pride zelo prav pri komediji in pa ta neka dobesednost, dvodimenzionalnost, ne, ki je ni nekako več, ki je neposredna, ki je presenetljiva, ki se zgodi hitro. To. Recimo, jaz sem prepričan, da če bi ljudje mislili, da je Polona padla, se ne bi zasmejali toliko, kakor pa če vidijo, ker vsi hočemo, da tej baronici zbijemo dostojanstvo, oziroma čakamo ta trenutek, ko bo njena digniteta padla, ne? Zdaj, ali bo to prav fizično, ali pa tudi v komediji celi. In se mi zdi, da se je zelo lepo igrati s temi različnimi možnostmi, kako vse lahko pade, ne? Ker ena izmed zanimivih teorij zame komičnega ustvarjanja je, da vedno mora nekaj pasti, oziroma čakamo, kdaj bo nekaj padlo in se pol spet vzpostavilo, ne? Predvsem dostojanstvo, digniteta, ta človekov lažno samozaupanje v to, da stvari obvlada, ne? Gregor, glede na vse to, kar smo zdaj govorili, bi rad slišal tvojo perspektivo o komičnem telesu, ki bi jo potem nadaljeval z vprašanjem za Vita naprej na lutke, pa v bistvu pol Polono na klovne. Mislim, da si vse te tri stvari delijo neko podobno stvar in zanima me, kaj to je, ne vem, sej mogoče ne bomo našli, no, ampak... Jaz bi se mogoče kar navezal na vprašanje padca, no, ker se mi zdi, da mogoče ki ga je Polona super izpostavila in se mi zdi, da zelo lepo tudi se vidi, se mi zdi točno o tem, da je pri padcu mogoče res takoj videti, kje je tukaj neka klasična, metafizična, tragična dimenzija padca. Če se samo spomnimo na idejo o Adamovem padcu, se pravi padcu iz raja, padcu kot v bistvu neki definiciji človeka kot nekega končnega padlega bitja. In na drugi strani v bistvu komični viziji padca. Da ta, kako bi rekel, naš eksistencialni čut za padlost, ne, je v bistvu nekaj komičnega, je nekaj, kar se nam zgodi ob banalnem olupku. In da gre dejansko samo za dve perspektivi, ki sta v resnici perspektivi ene in iste stvari. No. To se mi zdaj taka zanimiva istočnica. No. Kar se pa tiče tega, kar se zdaj ne... Stop, čakaj. Prosti, istočnica, ampak si jo zdaj mislim... Če si pa prepovedal odgovor. Ne. Ja, ker zdaj, ker sem te poslušal, sem pomislil, sej Antigona tudi pade v bistvu, ne? Na nek način... Ja, pa točno to, govoril si o dostojanstvu, ne? Pa da hočemo videti dostojanstvo nekaj, ki padejo. Ampak res hočemo recimo v tragediji videti Antigono, ki pade. Ne vem, če je točno to tisto, kar sami po sebi hočemo videti. V resnici, kar hočemo videti, bi jaz rekel, je bolj mogoče to, da, mislim, delno že, a ne, delno nam je seveda, če smo kmetje, vedno fino videti, kako se gospe ali pa gospodje s klobuki, a ne, kako padajo po tleh, ne, tudi oni so samo ljudje, prav jim je, ne, kaj se pa tako nosijo.
Na nek način ja, ampak to bi rekel je nek, kako bi rekel, kljub vsemu nek nizkotnejši vidik v nas, Okay. da privoščimo drugim, ki se nosijo, da padejo. Ja. Zdi se mi, da tisto, kar vendarle naredi dobro komedijo, je, da v resnici vidimo sami sebe past v tem, kar gledamo. To je tudi Polona prej zelo lepo izpostavljeno, in sicer, da njej je izziv kot igralki, priti do tega momenta, da se bojo ljudje prepoznali v njenem komičnem liku. Se pravi, ne samo, da se prepoznajo v tragičnem liku, ne? Vsi se prepoznamo radi hitro v tem, da naša situacija je pa res pač veličastna in megalomanska in naša situacija je pa res izjemna, unikatna in tako naprej. Ampak ne, da se tudi v komičnem liku v bistvu prepoznamo, da to smo mi, da smo mi neko to padlo bitje, ki v resnici nekaj poskuša, pa se kar naprej samo drsi. Tako da v tem vprašanju razmerja do dostojanstvenosti, ne, bi rekel, da to je v resnici prav teorija od Alenke Zupančič, ki je pred leti izdala čudovito knjigo o komediji. In tam se njen primer je baron, no, ampak lahko bi bila pa tudi baronica. Ne vem, Polona, če poznaš to knjigo, ampak dobesedno govori točno o tem, o vprašanju baronovega padca. In njena teza je o tem, da pravzaprav tisto, kar je zares komično, ni toliko to, da zdaj vidimo nekoga, ki ima neko visoko družbeno funkcijo, da pade, ampak v tem na nek način, da spet ostane. Da on sam sebi verjame, da je res baron, ki mora vzdrževati videz tega, da ima neko človeško dostojanstvo. In v tem smislu se mi zdi, da se lahko dotakne pač katerega koli gledalca. Da ne gre samo za posmehovanje nekim višjim slojem v družbi, ki se samo nosijo, v resnici so pa enako banalni kot mi kmetje, ampak da v resnici prepoznamo sami sebe točno v tem, da mi, čeprav smo samo kmetje, denimo, da smo, da prepoznamo v bistvu v tem liku, ki kar naprej samo spodleteva, da vidimo svoje lastno v bistvu spodletevanje. No. Upam, da nisem preveč zakompliciral, ampak ideja bi bila, da ni tako enostavno, da bi rekel, posmehujemo se višjim od sebe, komedija se posmehuje višjim od sebe, se posmehuje idealom, cerkvi, religiji, sodnikom in tako naprej, ampak da na nek način v bistvu se smejemo sami sebi v tem, da kot ljudje v bistvu vedno na nek način uprizarjamo svojo lastno eksistenco. Tekem človeškem problemu, se pravi, oziroma tej stiski pač večnega padanja, kak recimo. Ja, da iz tega ne narediš v bistvu neke tragedije človeškega padca, Adamovega padca, ampak da v bistvu prepoznaš v tem neko svojo lastno vsakdanje, da tako rečem, in neprenehno zdrsanje. Ja, zato ker recimo, zakaj? Ker če nekdo res umre, to ni več smešno, ne? Mislim, je mrtev in je žalostno na nek način, ne? Ali ne? Ne vem. Zdaj se smejiš, ne? Ampak zakaj se vse na pogrebu velikrat smejimo, ja? Ampak tukaj mislim, da je bolj to vprašanje... No, ne vem, imaš odgovor? Če nekdo umre, a je to komično? Mislim, lahko je komično, seveda je lahko. Komedija ima zelo rada smrt. Komedija se zelo velikrat ukvarja s smrtjo, z umrljivostjo, z pogrebi. Mislim, pogrebi so zelo tipična komična situacija. No? Tako da ne bi tako zelo enoznačno rekel, da je smrt nujno nekaj tragičnega. Sploh ne. V resnici, glede na to, da je smrt nekaj, kar nas tako zelo zadeva, če rečemo, da je smrt tragična, potem smo že rekli, da je naša eksistenca tragična. Ne, sem mislim, tako da znotraj te smrtnosti je treba v resnici najti, kje je tukaj komični moment. Ja. In se mi zdi, da mogoče lahko prav za vprašanjem smrti definiramo v bistvu razliko med komedijo in tragedijo. Tragedija v bistvu iz smrti naredi v bistvu nas ljudi kot bitja, kot neka končna bitja, ki morda stremimo po nečem preseženem, neskončnem in tako naprej, ampak tistega seveda kot končna bitja nikoli ne moramo doseči. Komedija pa nima pozicije zdaj, tudi naše telo z vsem svojim prdenjem, švicanjem, lulanjem in kakanjem in tako naprej je nekaj, kar si zasluži eksistenco. Ne, to ni pozicija v bistvu dobre komedije. Pozicija dobre komedije bi bila, da v resnici, kakorkoli obrneš, v resnici še končni nismo. Ne samo, da nismo neskončni, to je v bistvu formula od Alenke Zupančič, ampak tudi končni zares nismo. Še to nam spodleti. Ne samo, da nam spodleti biti neskončni, ampak nam spodleti biti tudi končni zares. Zelo na kratko. Ja, super. Se mi zdi, da odpiramo neko stvar, ki je to, kar že skozi govorimo,
pač eno soočanje z nekimi temeljnimi človeškimi resnicami. Ne? Nekdo, ne vem več kdo, je rekel, da je gag najbolj osnovna oblika lahko tudi pesmi ali pa poezije. In v tvojih stvareh, Vito, se mi zdi, da se veliko krat dotikaš nekih teh širših tem, abstrakcij in jih pač pretvarjaš potem v poetično na nek način. A se ti zdi, da sta humor in poezija kaj sorodna, oziroma kje si hodita nasproti? Pa bolj kot humor bi rekel ena lastnost človeka, ki je zelo bistvena, ki lahko pa tudi umanjka, in to je duhovitost, ne? Prav, ta živost duha. Ja. Ne? Živost duha, ki lahko lahko eno stvar si ogleda z večjih zornih kotov. In s tem z neko, rečemo, filozofsko distanco. Ne? To se mi zdi bistveno za poezijo, da se jo da interpretirati na različne načine. In gledališče se mi zdi, da je poetičen medij, ukolikor je tudi to možno. Ne? Hočem reči, recimo ena politična agitka ni nujno, da ima kakšen poetičen potencial, ker ni to njen namen. Ne? In ga tudi dejansko nima, ne? Verjetno. Ne? Kje je pa tvoje delo, mislim, mene je fasciniralo, na koliko načinov si se ti dotikal in preobračal Matička, ne? En svoj čas. In kaj ti je recimo zdaj, če bi rekel iz tega pregleda, tega soočanja z materialom, o katerem smo zdaj tudi v končni fazi govorili, kaj je ta rezime, če si ga kdaj potegnil, ali pa kaj se ti je zgodilo? V bistvu si ga na vse možne, mislim, na veliko možnih načinov. Meni je bil pač zanimiv tudi ta nek lutkarski pristop. Hotel sem te vprašati, kako lutke igrajo Matička, kaj je drugače, če ga igrajo lutke ali pa če ga igrajo ljudje, a je kaj bolj ali manj smešen, ampak v resnici pa zdaj mislim, da te sprašujem, kaj se zgodi, ko Matička na tok načinov obrneš, kaj ti ostane? Jaz sem ugotovil, da nam manjka komedij Slovencem, ne? In da, čisto enostavno. In da Matiček ima toliko enih različnih nivojev, da je to pravzaprav tako ena bogata, nabita z raznimi poetikami igra, da se jo da narediti na zelo različne načine. In sem hotel enostavno to sprobati. Ker tudi Linhart je pravzaprav, Linhartova pozicija znotraj teatra in tisti čas je zelo zanimiv, je prehoden čas, je čas velikih sprememb. Ne? In se mi je vedno zdel zanimiv, kako Linhart kot en tiste čase avantgardist, ne? Kot en viharnik, ne? Kako se je lotil potem pisati dejansko, pa posvetil velik del svojega teatrskega angažmaja, tam eni Županovi Micki pa Matičko, ki so dosti, bi rekel, tudi v tistem času bi rekli klasična igra, kaj boš s tem. Ne? Se pravi, da je to svojo avantgardno vlogo nekako dal stran, ker je videl, da je to tisto, kar ta gledališki trenutek v Ljubljani, Zakotni, kakršnikoli, potrebuje, da potrebujemo točno tako igro. Ne? To se mi zdaj zanimivo. Ne? In on je na nek način bil prisoten in to se Matičku čuti. Toliko v preteklosti, v tistem na nek način še baročnem svojem vzoru, Figaru, ki je pravzaprav paše v čisto en drug čas. Ne? Matiček je zelo sodobna, na nek način gogoljevska igra, ne? Se pravi, transcendira ta svoj čas zelo. Ne? Imaš realizem, ki ga pri Figaru nimaš. Ne? Psihološki pristop, ki je dosti bolj sofisticiran, kot je pri Figaru, na primer. In tako naprej. Skratka, tako se mi je zdel en tak zanimiv komad, ki se ga da na zelo različne. Vsak komad se da na zelo različne načine, ampak Matička še posebej, pa se pravim, manjka nam, še vedno nam manjka komedij. Ne? To govoriš tudi danes? Komediografov, absolutno. Ja. Ja. Super, to smo te vprašati, kje smo danes s tem, se pravi? Ja, še zmer tam nekje, se mi zdi. Ti veliko delaš z Iztokom Mlakarjem.
Ja, to se mi zdi zelo pomembno, ta tip mediteranske komedije, ki je del naše kulturne dediščine, vendarle, ker smo mediteranski narod, to na nek način pomagati artikulirati maksimalno in Iztok Mlakar je utelešenje tega. In najprej v glasbi in v teh pesmih njegovih, ne, in v tem sem jaz videl pač en teatrski potencial. Sem ga zelo dolgo pripravljal tega, da je napisal prvo igro in zdaj delava že četrto. To se mi zdi zelo pomembno, no, da se ta mediteranski, slovenski element ne pozabi. Ja. Kulturni. Tudi Polona se je že dvakrat srečala z Matičkom. Ja. Super. In tudi rekla si, da ne igraš toliko veliko komedij prej, sam zakaj si jo pol vsakič nagrajena, skoraj, kaj jih igraš? Ne, nisem. Ja, mislim, za tvojega prvega Matička si dobila na festivalu žlahtne komedije nagrado, ne? Ja, za večer komedije. Ja, no, se pravi. Jaz pa imam to srečo tudi, da te spremljam, kako Matičke igraš. Tukaj je, da se ne spomniš. Kako pa je tvoje stališče do živosti komedije? Se pravi, komični material se naredi, predstava se recimo ima premiero. Ok, kaj pa zdaj? Komedija se zdi, da je izrazito žanr, ki komunicira vedno znova, gledališče nasploh vedno znova komunicira s publiko, ampak v tem dialogu s smehom publike pa s tem, kaj se dogaja s predstavo, se mi zdi, da se stvari tudi lahko preoblikujejo ali v danem trenutku, se pravi, da se zgodijo neki odvori, ali pa tudi razvoj predstave kot tak. Kako ti svoje, recimo, komične vloge oblikuješ po premieri? Kaj se zgodi potem? Jih pustiš stati ali jih gneteš skozi naprej? Če jih, kako? Mislim, že tako po eni taki praksi bi rekla, da nobena predstava v ponovitvah ni enaka drugi. Ampak kar se tiče komedije, sem pa jaz zelo vesela, kadar se vračajo režiserji na vpogled, kaj mi na predstavah delamo. Zaradi tega, ker se mi zdi, da od odzuni je zelo potrebno to tretje oko, da se ne gre čez. Ker je potem komedija dobra, je vedno na meji. Ne, se sprehaja po neki tenki liniji in da je v bistvu genialna lahko, če je tam, da se lahko sprevrže po robu navzdol. Kako pa se gre čez? Kaj je to čez? To je pa neokus, ne, bi rekla. In na to mora pač režiser opozarjati. Zaradi tega, ker se mi zdi, da smo v gledališču prevečkrat, res kot, to je tudi dobro, da smo otroški, da smo norčavi, da smo otroci, ki se igramo, ampak včasih nam tudi zdrsne, v teh zdrsih, ki govorimo, nam zdrsne lahko. Zaradi tega, ker še enkrat ponavljam, da je to neke vrste matematika. In v glasbi lahko z glasbo primerjam džazisti, so zagotovo zelo dobri glasbeniki. In se mi zdi, da dobri džazisti nikoli ne grejo čez mero in tudi vedno puščajo drugim glasbenikom prostor, se zelo dobro zavedajo svojega notranjega ritma. In jaz verjamem, da vsak igralec pride na oder z nekim svojim časom v sebi, tudi v tragediji. In ta čas je treba razpolagati v povezavi z drugimi. Ti moraš biti odgovoren za drugega vedno, nisi sam na odru. Zato se mi zdi, da ta meja improvizacijskega prostora absolutno, da obstaja. Ti lahko improviziraš, ampak se mi zdi, da moraš tudi zelo dobro vedeti, kje je ta meja. In se mi zdi, da tole nazaj, ko smo z Vitom delali Razbiti vrč, recimo že drugič smo delali po takem načinu, da nas je Vito peljal zelo matematično skozi tekst, ki ga je genialno prevedel Andrej Rozman Roza, ki je v bistvu Klajstu v današnjem času, v našem lokalnem prostoru dodal še nekaj zraven, na našo mentaliteto, ampak mi smo iz dneva v dan kot poštevanko ponavljali ta tekst, se pravi, da ne glede na to, v kakšnem stanju so, dobrem, slabem, bolanem, kakršnemkoli že na odru, ti to obvladaš, Se pravi, ko ti tako zelo dobro matematično obvladaš ta tekst, zlasti v komediji je to nujno, takrat se mi zdi, da se nekaj vzvodi, da se ti tvoj igralski aparat odpre in da je dojemljiv tudi za fizičnost, za telesnost
za neko podaljševanje časa, kot v glasbi. Ne? Glasbeniki vemo, da vadijo vsak dan, a ne, zelo fanatično in se mi zdi, da z nekim tem fanatizmom se odpre neko polje onkraj, a ne? Nek odmik, nek odvod, kjer se v bistvu lahko vzpostavlja začne neko presežna vrednost ali pa neka genialnost. A ne? Se pravi, da ti znaš podaljševati nek trenutek, ki se ti zdi, aha, pravi je, zdaj pa se prekucne en stol, a ne? Pa se potem ti prevališ, pa potem iztle neki ven, pa se ljudje še kar režijo, ampak vse ima to nek smisel dokončnega, a ne? Da nekako znaš podaljšati in tudi zelo dobro moraš vedeti, da moraš končati. A ne? Ja. Vito, zdaj moram to še tebe vprašati, kaj je to, kar se gre čez? Kaj je to, kar se gre čez? Ja. Mislim, Polona je rekla recimo neokus. Kaj je ta meja, o kateri govorimo? To je zelo težko določiti. Ja? Zelo težko določiti. Namreč karier... Predstava, ko je narejena, je vendarle, če nam uspe, v zveri krajšem času, da bomo razpolagali, da res predstavo do konca, je en natančen mehanizem, ne, na premieri. In predstava se zgodi na premieri. Jaz ne verjamem, da se da res predstavo narediti en teden prej, pa je malo ponavljati. Predstava se zgodi na premieri in tako mora biti to usmerjeno, in tako mora biti to organizirano, da se takrat lahko zgodi, da je to dogodek takrat. In ja, zame je to tisto pravo in vse, kar se odmika od tega, je ponavadi odveč. Ne? Ponavadi odveč. Sem jaz tako gledam, kaj v komediji je pa tisto, kar neha biti komedija in postane neokus, pa ne vem, to je pa zelo težko vprašanje, ker komedija mora biti zmer malo umazana, ne? Mora biti zmeri malo čez, mora imeti nizkotnost, ker je nizkotnost tisto, kar obravnava. Ja. Se pravi, brez nizkotnosti ni komedije o nizkotnosti. Ja. Ob tem, kar ste govorila, če smem, sem se spomnil na Charlieja Chaplina, pa prav en prizor imam v mislih, kako v enem kolesju mehanskem, mislim, da je to iz City Lights, ampak lahko, da se motim. Kako on kot ta potepuh v bistvu poskuša se ujeti v tistem velikanskem kolesju, ki je pač komično pretirano. Ne? In se mi zdi, da na nek način ste o tem govorili, ne? O tem matematiki predstave, o nekem mehanizmu predstave. Moj vtis je, ampak ne vem, kaj bi to čisto praktično pomenilo za režiserja pa igralca, ampak moj vtis je, da je seveda predstava najboljša takrat, kadar sama sebe zmore presenetiti. V smislu, kadar vidiš, kako mašinerija teče, vidiš, da vse drsi kot podmazano, ampak obenem pa vendarle se nekaj zgodi, kar to predstavo samo preseneti, ali pa nek lik samega preseneti. V tem smislu se mi zdi ta podoba Chaplina, ki je nek, kako bi rekel, nek naključni moment v dobro tekočem kolesju v resnici precej dobra. No? In kaj bi tukaj pomenil iti čez, če smem še na to vprašanje odgovoriti? To je šlo za enako. Ja. Kaj v tem smislu pomeni iti čez, bi rekel takole, ne? Iti čez je na nek način bistvo komedije. Namreč na eni strani imaš ta dobro naoljeni mehanizem, ampak tisto najbolj komično je seveda ta Chaplin, ki se v tem dobro naoljenem mehanizmu poskuša znajti in biti še sam eden od teh zobcev, ki samo avtomatizirano ponavlja stvari. Ne? Tako da tisto, kar pa rečemo, da pa komedija ni uspela, ker je šlo čez, ne? Bi rekel, da ni zdaj, mislim, mogoče seveda gre tudi lahko nekaj neokusnega, ne? Tist nikoli ni dobro, jasno. Ampak včasih je pa to enostavno to, da se zgubi ta vidik tega, da nismo šli čez v pomenu tega Chaplina, ki se ujame v neko kolesje, ampak da smo na nek način padli nazaj v zgolj kolesje ali pa v neko pozicijo, ker komedija enostavno je bila samo še predstava in ni producirala več nekega ekscesa same sebe. Mislim, da smo zdaj se malo... Malo sem zafilozofiral, no? Zato smo te povabili, ne? Mislim, da film ima to prekletstvo pa srečo, da film zacementira, ne? In recimo Chaplin posname in pol Chaplin gre v montažnico in pač še zmontira in pol Chaplin da še 20krat ta film pogleda testni publiki in reče, aha, zdaj pa to štima in pol zapakira in da na DVD in pol potegnemo dol in gledamo, ne? Ok, ampak zdaj v gledališču pa Chaplin to vedno znova odigrava, ne? In zdaj se mi zdi, da
je za ta trenutek toliko bolj zanimiv, ker daje še neko dodatno možnost živosti, hkrati pa se mi zdi, da ta možnost živosti lahko uniči to, kar je bilo zgrajeno. Ne? In kako pa ti gledaš na to kot improvizator, oziroma človek, ki se je ukvarjal z improvizacijo? Bi prepustil vprašanje vsem kolegom, mogoče. Težko bi rekel, ne vem, če se niti strinjam, da je to zelo velika razlika mogoče med filmsko pa gledališko igro. Seveda je na ravni prakse, v smislu, kako postaviš stvari, je čisto drugače, jasno. In gledališka režija in filmska režija je čisto nekaj drugega, to je jasno. Ampak v smislu za gledalca, ki to gleda, pa nisem toliko zelo prepričan, da je toliko zelo drugače. Hočem samo reči, da sem nekoliko skeptičen do te ideje, da gledališče je pristno v trenutku, ne vem, kadarkoli lahko meteor pade in vse postane čisto drugače, medtem ko v filmu je pa vse že vnaprej posneto, tako rekoč se je vse že na nek način zgodilo. Zdi se mi, da stik v bistvu gledalca z ali knjigo, ali gledališčem, ali pa s filmskim delom je vseeno živ v tem smislu pač v trenutku recepcije. V tem smislu ne vidim toliko zelo velike distinkcije med temi različnimi žanri. No. Ampak, ko gledam film, mi nikoli ne bo Polona, ki bom kihnil, pogledala me pa mi rekla na zdravje, med predstavo. To se pa seveda ne more zgoditi, to je pa res. Ja. To je pa res. Ta neka živost trenutka, ali pa na filmu, se bo zrušila scenografija, ampak bom vedel, to je bilo mišljeno. Ampak to je po mojem absolutno najbolj občutljiv trenutek teatra, da se kaj takega zgodi. Se pravi, jasno, pač včasih je bilo stališče tako, ne popravljati Shakespearea. Shakespeare je naredil perfektno literarno delo, nehte igralci zdaj nekaj improvizirati. Ene anekdote se spomnim, ki je, pa ne vem zdaj, kje režiser je bil, se je zelo znana, ki je zelo ni maral, če so igralci kaj improvizirali na odru, improvizacije so bile pa seveda ponavadi zelo priljubljene pri občinstvu. In sta se skregala pač režiser in glavni igralec v neki predstavi in potem v tisti predstavi so imeli pa tudi enega konja, ki so ga dali na oder. Potem v nekem trenutku se je kaj zgodilo, pač konj se je pač podelal in je tisto padlo na oder, igralec pa je hitro prebrusil, ne improvizirati konj! Tako da, hočem reči, ja, se strinjam, to je nek moment, ki je pač možen samo v gledališču v tem smislu, ampak hočem reči, da tisto, kar pa naredi predstavo, ali pa film, ali pa literarno delo, pa mora ta moment na nek način vključiti, ne glede na to, ali je to delo vnaprej že napisano ali ne. Ampak čutim to nevarnost, da lahko to vrstna živost ali pa odzivanje na trenutek, ali pa včasih nas pač smeh konkretno tudi odnese lahko, ker smeh iz publike je nekaj, kar je v bistvu znak, hej, ful nam je dober, to, kar delaš je dober, smejimo se in zdaj si na tanki meji, da boš prestopil recimo neko stopničko, ki pelje še marsikam drugam, če se za to odločiš. Te možnosti se mi zdi, da film nima, ki jo gledališče ima in glih zaradi tega se mi zdi zanimivo, zaradi teh nekih malenkosti, ki jih lahko delajo. Si hotela nekaj reči? Ne, sem. Ja, okej. Sem mislil, sem tudi imel občutek, da... Nek vokal sem slišal. Okej, da zdaj... Ja, ampak lahko... vidiš, da si hotela. Kar se te živosti tiče, jaz mislim, da so pač Grki in antika nam že absolutno to živost oni nekako pričarali in nas od njih se lahko tega učimo. S tem mislim na to, da so že Grki učili, da mora protagonist, ne glede na to tragik, komik, prideti na oder v 100% čustvu, se pravi v 100% problemu, v svojem angažmaju. In ta angažmaj je lahko tragičen ali pa neskončno komičen. Se pravi, če si fanatično ti prepričan, da se boriš, kot Marjeta Rul, pri recimo Razbitem vrču, v svojo pravico, vidiš v bistvu v nek kontekstu od zunaj, kakšen je človek, lahko zagledaš v tem nekem hudem problemu, kako se odziva na svet in kaj si lahko svet o njem misli. Torej, jaz mislim, da psihologija, dramaturgija vsega tega, kar že vemo, potem vsi smo se mi zdi, teh živosti na različnih načinov učili, kot je rekel kolega od Charlie Chaplina, ki je klasik, ki je genialc, ki je in poetičen, Sten in Olio
in potem kasneje Monty Python, a ne, pa Woody Allen, pa v bistvu, kaj sem še hotela reči, skratka, ogromno je, pa angleški humor recimo, ne, s kakšno serioznostjo in resnostjo se oni lotevajo najbolj resnih tem in so smešni. Ali pa Skandinavci recimo, ki igrajo hude tragične drame, ampak jaz imam v spominu, recimo, kako znajo pričarati neko hudo živost, a ne, trenutka, da so se vsi gledali med sabo, kot da ne bi vedeli, kdaj bo kdo koga ubil. Ne, to si videl v očeh, v angažmaju, telesnem, in je to v bistvu v tragediji lahko zelo tragično ali pa v bistvu neko živost vzdržuje. Pri komediji je pa tudi recimo ta angažiran problem, ampak hkrati recimo se mi pa zdi, da je odvisno, se pravi, katero vlogo igraš, a ne. Ti že narediš svoj nek rezime, nek proces, neko analizo svojega lika, a ne večplastno, ampak moraš pa zelo dobro vedeti, kako ta oseba reagira. Kaj ga zanima in kaj ga ne zanima. In tisto, kar ga ne zanima, tudi v bistvu kaže, a ne, ljudem, kaj bi ga moralo zanimati, pa ga ne. Ja. Super. Se pravi, glede na to, kaj zdaj tipamo, pa o čemer govorimo, se mi zdi, da bi bilo boljše vprašanje tega pogovora, kakšno je dobro gledališče in ne kakšna je dobra komedija, ker na nek način govorimo o zelo podobnih stvareh, ne? Ali pa o isti stvari, ja. In tako kot je v Shakespearu ali pa v Čehovu preplet vsega, se mi zdi, da ima komedija nek ta potencial srčnosti ali pa ima humor oziroma smeh, potencial srčnosti, ki v publiki in v resnici tudi v igralcu odpre neke druge nivoje ali pa lahko govori o enih drugih rečeh. Zato, mogoče zdaj za konec, a se vam zdi, da so neka izrazita področja, v katera lahko komedija vstopi ali pa jih lahko odklene, in če so, katera to so? Mogoče bi mogel to vprašati na začetku, pa zdaj še nekaj govoriti, da imate malo čas za razmislek. Komedija obravnava lahko vsa področja. Ja. Ravno zaradi tega, ker smo ugotovili, da dela preveliko razliko med komedijo in tragedijo je nesmiselno. Ne? Se pravi, da obe lahko pokrivate oboje. Ne? Ampak ker spet vidimo recimo pri Čehovu. Čehov je tudi mojster teh miniaturnih tragedij. Ne? Teh subtilnih trenutkov, tragičnih trenutkov, ki jih površno oko ne opazi. Ne? Mislim, to je ena velika tema. kakšna pa je moderna komedija? Se pravi, zdaj ves čas govorimo o primerih iz preteklosti, ali pa recimo, ne vem, Pythoni so en tak izrazit primer, ki pa je tudi stvar preteklosti, ne? To, o čemer je Vito govoril, recimo to, kar dela Iztok zdaj, Mlakar, kaj so še primeri moderne komedije? Kje je komedija danes? Ali pa, kje bi hoteli, da je danes? Danes komedija, če smem, jaz mislim, da je danes večji del komedije se dogaja skozi monolog. Aha. Skozi monokomedijo, mononastop, stand-up in tako naprej. Kar je zelo zanimivo, glede na to, da meni se zdi, da je gledališče predvsem stvar dialoga. In ko smo prej govorili o meji med okusom in neokusom, če gre zares za dialog, tako kot je rekla Polona prej, da na odru nisi sam, ves čas vedno si v dialogu. In če si res v dialogu, če ne prevlada ekshibicionizem, potem je zadeva v redu. Tudi improvizacija, kakršnakoli, dokler je tu dialog, seveda tudi ne samo dvema na odru, ampak dialog z publiko, in tle je gledališče specifično od filma. Tu obstaja dialog, tu smo res tukaj zdaj. In temu dialogu smo tudi zavezani. Zato danes komedija, jaz mislim, da je v enem velikem razpotju vse skupaj. Prav zaradi tega, ker je v našem času smisel za dialog. Sedimo doma in smo v dialogu s svojim lektom. Jaz mislim, da je Vito povedal zelo ta prava stvar. Jaz mislim, se zelo strenjam.
jaz mislim, da nasplošno živimo v času izpovedovanja. Zdi se mi, da ne samo v komičnih žanrih, kot so recimo stand-up, ampak tudi v tragičnih žanrih je neka forma izpovedi, kaj se je meni zgodilo, poslušajte mojo izpoved, je nekaj zelo, se mi zdi, modernega. Tudi v dokumentarnih žanrih vedno izpoveš svojo zgodbo, neko svojo biografijo napišeš v nekem smislu. Do tega seveda, da način, kako sami sebe predstavljamo, kako sami sebe uprizarjamo v skupnosti, je Facebook. V smislu, gledajte, to je moj profil, s tem se ukvarjam. To je vedno malo ekshibicionistično, ne? Ja. To je tisto, kar je relevantno za karakter, za dialog. To je kaj, Ja, jaz Kam naprej? Jaz pa recimo doživljam, tako kot sem rekla, teh 2000 let, da živimo v nekem skupnem časovnem bazenu. Kot sami lahko vidimo, se v teh 2000 letih ni kaj dosti spremenilo, kar bi se lahko reklo o človeku. Spoznavamo našo klavrnost, naš nek brezup v naši neki naravnanosti v napredek, ne mislim na tehnološkega, ampak tega čisto osnovnega človeškega. In nekako sodobno dramo ali pa komedijo vidimo v bistvu vedno z človekom v povezavi, z individuumom, ki vstopa v svojem času, v čas tega, kar je bilo že napisano, torej z opazovanjem, s katerim se moram jaz ukvarjati sebe in zelo podrobno tudi okolja, v katerem se nahajam. Upam na to, da ne bi bilo to sodobno, pa mislim na vse elemente, ki se tičejo, ne vem, mogoče gledališkega prostora, vseh elementov, mislim od prostora do glasbe in tako naprej. Ampak mislim pa, da nam je skupno eno, torej neka strast do usmišljevanja trenutkov v našem življenju, strast do pred tem, da bi pred izginjanjem samega sebe, pred izničenjem samega sebe, se pravi, da je to neko osnovno gonilo, ki je, ne vem, lahko zelo močno in sodobno. Smešno je biti človek. Ja, recimo temu tako. Ja. Gregor, imaš ti kakšno repliko? Meni se zdi, da je to genialni sklep za danes. Smešno je biti človek. Dobro. Mislim, da je to lep sklep. Hvala, da ste prišli, hvala vam, da ste se pogovarjali. Užitek mi je bilo, upam, da nismo bili preveč zapleteni ali pa preveč razmetani. Pa da nismo šli čez mero. Tako, ker to je treba paziti. Tako da to je bilo to za današnjo Kakšna je dobra komedija. Hvala vam in hvala vam.